Zdaj pa vabim k nagovoru predstavnika Nacionalnega inštituta za biologijo, magistra Jureta Vindišarja, ki je vodja pisarne za prenos tehnologij na Nacionalnem inštitutu za biologijo. Lepo pozdravljeni. Dovolite, da vas najprej pozdravim v imenu direktorice našega inštituta, profesor dr. Maje Ravnikar, ki se zaradi drugih obveznosti tega dogodka nažalost ni mogla udeležiti. Vas pa še posebej z veseljem pozdravljam v svojem lastnem imenu. Jaz sem na inštitutu, kot je omenila Andreja, vodja službe za prenos tehnologij. Služba za prenos tehnologij med drugim podpira raziskovalce tudi pri razvoju njihovih raziskovalnih idej do faze realizacije v realnem okolju in mene veselil in še zdaj veseli, da sva nekaj pred tem z Andrejo tudi sodelovala. Zdaj, namesto formalnega uvoda bi rad izpostavil nekaj stavkov, nekaj dejstev iz elaborata samega projekta, ki se mi zdijo pomembni za začetek. Gre za enega prvih projektov z področja ponovirb morske hrane v Sloveniji in s tem, bom rekel, sledimo mednarodnim praksam raziskav. Kot drugo, ribiška panoga je zelo občutljiva na ponovirbe v celotni verigi, torej od ribolova ali vzreje v akvakulturi do malo prodaje. In pri teh ponevirbah gre za zamenjavo vrst, bodi si namerno ali pa nenamerno zamenjavo. Zdaj pri namernih zamenjavah je pomembno, bom rekel, pomemben razlog, bodi si ilegalni ribolov ali pa dejstvo, da se prodajo manj kakovostne vrste za ceno bolj kakovostnih. Zdaj ne tukaj dodam še dve številki iz študije, ki je bila pred kratkim izvedena v Španiji in mi jo je delila Andreja. Tam so naredili 313 vzorcev, ugotavljali so ponovirbe na 313 vzorcih na 204 prodajnih mestih in ugotovili so, da je bilo teh ponovirb cirka polovico, 50%. Zdaj, posebej se mi zdi pomembno to zato, ker v razvitih državah morska hrana predstavlja, bom rekel, pomembno dobrino, ki dosega tudi relativno visoko tržno vrednost. Zdaj, vsak zaključek projekta odpira vrata novim projektom, novemu projektu. V našem primeru gre tu za realizacijo orodij za ugotavljanje ponovirb v ribiških proizvodih v praksi. Zdaj, na nivoju NIBA se bom rekel, zavezujemo, da bomo še naprej iskali vire za realizacijo teh prihodnjih projektov po eni strani in se po drugi strani angažirali za sodelovanje z vsemi drugimi deležniki in na tem področju in to se mi zdi pri vsebini tega projekta, bom rekel, še posebej ključno, da bo prišlo do realizacije in uporabe teh tehnologij v praksi. Zdaj, po odzivih javnosti, po medijskih odzivih v času izvajanja projekta in kar nekaj teh je bilo, verjamem, da nam bo to uspelo. Naj pa na koncu dodam še željo osveščenega potrošnika, da bomo v Sloveniji kmalu zagotovo na področju ribiških proizvodov vedeli, kaj jemo, kaj imamo na mizi in da se bo to zgodilo tudi s sodelovanjem naših raziskovalcev Nacionalnega inštituta za biologijo, naših partnerskih raziskovalcev in drugih deležnikov. Zdaj, na tem mestu zaželim uspešno predstavitev projekta in koristno in zanimivo diskusijo. Hvala lepa. Hvala, Jure. Zdaj pa vabim besedi tudi doktorico Beti Breznik, ki je bila vsebinska spremljevalka projekta. Projekt je bil namreč financiran sredstvi Ministrstva za kmetijstvo, prehrano in gozdarstvo in pa Agencije za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije. Ja. Dober dan, lepo pozdravljeni tudi v imenu Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in tudi v mojem osebnem imenu. In kot je že Andreja povedala, sem bila vsebinska spremljevalka tega zanimivega projekta, kar pomeni, da smo z vsemi izvajalci vse skozi sodelovali in da sem nekako tudi bedela nad pravočasno in tudi pravilnim izvajanjem tega projekta. Zelo nas veseli, da smo kot sektor prepoznali pomen zadevne problematike, kajti potrošniki smo danes predstavljeni pred zelo velike izzive.
Kaj sploh pomenijo deklaracije na posameznih izdelkih, kako jih beremo, ali jih sploh razumemo in ali jim tudi v končni fazi zaupamo. Področje potvorb v preskrbi s hrano ni novo, vse smo imeli v preteklosti na tem področju kar nekaj afer, vsi se spomnimo pri mesu, oljčnem olju, aromah, a na področju morske hrane tega ni ravno veliko. Zakaj je temu tako, bomo izvedeli tudi v predstavitvi rezultatov tega projekta. Zelo smo zadovoljni, da so bili z rezultati projekta doseženi vsi zastavljeni cilji, razvite metode hitre detekcije, predstavljeni določeni strokovni predlogi, ki bodo služili tako nam kot odločevalcem pri pripravi zakonodaje, kot tudi organom nadzora. Prav tako smo pa izredno veseli odmevnih promocij v medijih, če omenim samo zadnjo oddajo Dobro jutro, ta torek, kjer je bil projekt tudi zelo lepo predstavljen. Cilj vseh naših prizadevanj pa je izobraževanje, zaščita in osveščanje potrošnikov, kajti vsi smo potrošniki in prav je, da vemo, kaj jemo. Hvala vsem za konstruktivno sodelovanje, želim vam uspešno delo pri vseh vaših nadaljnih aktivnostih in lepa hvala za pozornost. Hvala, doktorica Beti Breznik. Sedaj bomo pa nadaljevali z predstavitvami in prva predstavitev je za moje strani in sicer za naslovom Hrana iz morja in sledljivost, v kateri bom predstavila problem, ki smo se ga lotevali, zakaj je sledljivost morske hrane problematična in na kakšen način se ga lahko lotimo ter kako smo zastavili in izvedli projekt. Tako, upam, da je vidna predstavitev v celoti. Ja, lepo vidimo, Andreja. Hvala. Kot sem že omenila, zanima nas pravzaprav, od kje izvira težava. Zakaj je pravzaprav potrebno zagotoviti sledljivost proizvodov oziroma hrane, ki jo uživamo iz morja. Namreč morska hrana je ena od dobrin, ki je najbolj, s katero najbolj trgujemo in hkrati po podatkih Evropske komisije je tudi ena od dobrin, s katero se tudi, v kateri se najbolj se dogaja tudi največ poneverb. Težava izvira zaradi tega, ker je ribolov in ribištvo nasploh zagotavljata pomemben vir hrane tako za razvite države, za prebivalce razvitih držav, kakor tudi za prebivalce nerazvitih držav. Ko primerjamo podatke o porabi in naraščanju porabe med razvitimi in nerazvitimi državami, vidimo, da prihaja do ogromnih razlik. V razvitih državah poraba rib narašča za nekaj malega več kot 3% na leto in če pogledamo podatke od leta 1961, se je poraba povečala od 17,4 kg na prebivalca vse do 26,4 kg v letu 2007, ko je dosegla svoj vrhunec in nato padla v letu 2017 na 24,4 kg v letu. Na drugi strani so prebivalci nerazvitih držav, ki so življenjsko odvisni od morske hrane in nekaterim, več kot 3 milijardam ljudem predstavlja namreč morska hrana več kot 20% beljakovin živalskega izvora v njihovi prehrani. Na drugi strani 7% prebivalstva predstavlja so ribe edini vir beljakovin, ki jih zaužijajo. In kljub tej nezadostnosti beljakovin v nerazvitih državah použijajo samo 4 kg rib na prebivalca, in njihova poraba se povečala do leta 2017 zgolj na 9,3 kg v letu 2017. Povečanje porabe v razvitih državah je predvsem zaradi obilnega oglaševanja o koristnosti morske hrane. Na drugi strani pa so revne države tiste,
ki ulovijo kar precej morske hrane in jo seveda tudi precej izvozijo. Zaradi velikega pritiska in potrebe po zagotavljanju morske hrane se je ribolov preselil na vedno bolj oddaljena področja in prav tako zaradi tega postaja oskrbna veriga v ribištvu vedno bolj zapletena, kajti nekateri produkti ribištva prečkajo za zelo veliko državnih meja in včasih prečkajo ozemlja brez strogih in določenih zahtev po sledljivosti, kar potem povzroča, da se ta sledljivost izgubi in potrošnik na koncu ne ve več, kaj pravzaprav je dobil na krožnik. Če pogledamo to sliko, lahko vidimo, da ribolov lahko poteka na zelo oddaljenih območjih od kopnega. Veliko ujetega ulova se sprocesira že na plovilih, približno 50% ribolova se sprocesira že preden doseže kopno. Potem se nekje izkrca, kjer se bodi si predela, prepakira in pošle k naslednjemu distributerju in potem še naslednjega in kasneje po nekaj korakih konča ta hrana oziroma ti proizvodi v restavracijah in v trgovinah. Težave, ki nastopajo, oziroma raziskovalec Fox in njegovi sodelavci so jih imenovali 9 grehov v ribištvu, so v prvi vrsti zamenjave vrst, se pravi manj kvalitetnih za bolj kvalitetnih, potem manj kvalitetne vzrejene ribe v azijskih ribogojnicah se lahko prodajajo kot kvalitetnejše ribe iz Atlantika, potem prekomerna uporaba različnih dodatkov, s čimer se poveča teža proizvodov, potem dodajanje nedovoljenih dodatkov. Naslednji problem, ki zadeva tudi upravljanje ribištva, je zamenjava ribištva, se pravi, bodi si, da se ne deklarira, da gre za ribolov, ampak da gre ali pa za akvakulturo, ne vemo, iz katerega ribištva prihaja proizvod, zamenjuje oziroma ne deklarira se geografski izvor, zlorablja se oskrbna veriga in dokumenti, ki morajo spremljati proizvode. Potem še vedno se dogaja v oddaljenih območjih ilegalen, nereguliran in neprijavljen ribolov, prikriva se uporabo ribolovnih metod in orodij in ker je ribištvo izjemno težka dejavnost, se pogosto dogaja tudi moderno suženstvo in poskrbeti je potrebno tudi za dobrobit živali, da te pri ulovu ne trpijo oziroma da se ulovi čim manj tarčnih vrst. Da bi potrošnikom zagotovili informacijo o tem, kaj kupijo in tudi, da bi ohranili in zaščitili ribištvo in predvsem poskrbeli za trajnost v ribištvu in v akvakulturi, so različne uredbe Evropske komisije, ki zapovedujejo, katere vsebine oziroma kateri podatki morajo biti na voljo potrošniku, ko nek proizvod kupi. Tako je ena od najpomembnejših sestavin je seveda, katero vrsto kupimo oziroma iz katere vrste je nek proizvod. Zagotovljeno mora biti, se pravi, trgovsko, ki je običajno domače ime, potem znanstveno ime, kje je bila ta riba oziroma ta vrsta ulovljena, s kakšnim orodjem, kje je bila izkrcana, kako je bila procesirana, kako je bila shranjena, kdo jo je ulovil in kje. In če pogledamo na teh fotografijah, vidimo 2 primera označevanja. Na eni strani je primer iz Irske, kjer je označevanje na njihovi tržnici zelo slabo. Ponujeni so zgolj osnovni podatki, se pravi domače ime o proizvodu. Na drugi strani pa je primer, ki ga zelo spodbuden primer iz tržnice v Kopru, kjer prodajalci vestno označujejo, se pravi svoj ulov oziroma proizvode, ki jih prodajajo. Moramo omeniti tudi, da je pred kratkim izšla študija, pred mesecem nazaj je bila objavljena študija, v kateri so raziskovali, kako so ribiški proizvodi označeni in kako so povezani z osveščenostjo potrošnikov. In poudariti moram, da so osveščeni potrošniki in to so običajno potrošniki, ki žive blizu območij, kjer se izvaja ribolov, mnogo bolj občutljivi in mnogo bolj in zahtevajo mnogo več informacij, medtem ko so potrošniki, ki žive dlje od morja, manj osveščeni in se manj zanimajo za te informacije.
Situacijo so raziskali v 6 evropskih državah, med katerimi izstopa zlasti slabo stanje v Združenem kraljestvu, kjer so proizvodi najslabše označeni in tudi poznavanje rib in proizvodov iz rib je med potrošniki tudi najslabše, kar je pokazala tudi druga študija, ki je bila objavljena pred kratkim. Če se pogovarjamo o zamenjavah vrst, moram poudariti, da zamenjava in zavajanje nista enako. Eno je nekaj, kar se zgodi naključno, drugo je nekaj, kar ima svoje ekonomsko ozadje, se pravi težnjo, da se pridobi neka ekonomska korist. Zaradi velikega števila vrst, ribolovnih vrst, so namreč zamenjave izjemno možne in se zgodijo zelo hitro. Zato jih res ne smemo enačiti z namernim zavajanjem, vendar pa je vseeno potrebno poskrbeti za sledljivost teh proizvodov, tudi zaradi tega, kot sem že prej omenila, da se zagotovi trajnostno ribištvo. V različnih projektih, ki so jih izvedli v evropski skupnosti, so predlagali shemo, ki naj bi omogočila sledljivost v oskrbni verigi in hkrati pomagala tudi ribištvo. Se pravi, potrebno je vedeti, katera vrsta je ulovljena in katero vrsto imamo na krožniku, odkot, se pravi geografski izvor. Potrebno je vzpostaviti različne certifikacijske sheme in zagotoviti sledljivost. Ravno tako je potrebno narediti različna orodja, se pravi molekularne metode, s katerimi lahko zagotavljamo sledljivost in seveda imeti predpise in uredbe, ki omogočajo takšno sledljivost. In danes se bomo slišali, kakšne rezultate smo dosegli v našem projektu, kjer smo izpostavili, da bomo uporabljali DNA za izdelavo orodij, ki bodo omogočila spremljanje in nadzor oziroma sledljivost. Končni cilj takih iniciativ in takega dela pravzaprav ni zgolj kaznovanje, ampak tudi nagrajevanje, se pravi za tiste, ki svoje delo opravljajo dobro, ki se držijo predpisov, ki ponudijo vse potrebne informacije. Na drugi strani pa seveda je potrebno tiste, ki ne spoštujejo pravil, kaznovati oziroma jih vsaj opozoriti, da privzamejo boljše prakse. In na koncu mislim, da je izjemno pomembno, da smo vsi kot potrošniki bolje osveščeni, da se bolje zanimamo za hrano, ki jo uživamo in jo na ta način tudi bolj spoštujemo. Danes so na voljo različne analitske metode, tako od kemijskih, biokemijskih in molekularno-genetskih metod. In kot vidimo na tej sliki, je med živili živalskega izvora ugotovljenih najmanj primerov poneverb, ki se dotikajo morske hrane. To pa je v bistvu ima svoj vzrok v tem, da je izjemno malo metod do sedaj, ki so jih raziskovalci razvili, da jih je izjemno malo na voljo, kajti kot sem že omenila, imamo opravka z izjemno velikim številom vrst v primerjavi z živinorejo, ki poteka na kopnem. In kot zelo primerne metode so se izkazale metode, ki uporabljajo DNA. In to pa predvsem zaradi tega, ker je DNA izjemno odporna molekula, odporna je na tretiranje z vrsto kemikalij, na temperaturo, se pravi, lahko jo uporabimo tudi za proizvode, ki so izjemno predelani. Potrebujemo izjemno majhne količine za to, da bi identificirali vrsto. In pa uporabimo lahko različne tehnike, od bolj klasičnih, kot so pomnoževanje DNA, klasično pomnoževanje DNA ali pa nekoliko hitrejše metode, kot so izotermalno pomnoževanje ali pa moderne metode, kot je sekvenciranje nove generacije, kjer lahko obdelamo veliko število vzorcev. Vsaka od teh metod ima svoje prednosti in pa tudi nekatere slabosti. Projekt je bil zasnovan tako, da smo najprej vzorčili smo v 10 slovenskih mestih, v 7 veletrgovinah, 9 ribarnicah,
Vzorčili smo različne proizvode, kot so konzerve, lignji, ribje palčke, fileti različnih vrst. Potem smo zbrali vse podatke z deklaracije, vse proizvode fotografirali, ravno tako smo fotografirali tudi posamezne osebke, ki so bili vzorčeni. Potem smo pridobili referenčni material, bodi si od domačih strokovnjakov in pa tudi od tujih, izdelali tkivno banko in repozitorij podatkov. Potem drugi del projekta je bil namenjen laboratorijskim analizam, se pravi vzorčenju tkiv, shranjevanju vzorcev, izolaciji DNA. Na to je sledila bioinformatska analiza, izdelava novih primerjev za pomnoževanje določenih odsekov DNA, barkodiranje. Opraviti smo morali tudi v enem primeru filogenetsko analizo in pa potem izdelava testov, optimizacija testov, testiranje vzorcev in interpretacija rezultatov. Tretji del projekta pa je bil namenjen analizi trga rib in sicer socioekonomskim vidikom, kjer je bila opravljena opravljen je bil intervju z deležniki, z 15 različnimi deležniki, ki sodelujejo na trgu rib. Poprašali smo jih po različnih vidikih, kako vidijo trg rib in poneverbe, in pa analizirali smo tudi veljavni pravilnik o trgovskih imenih in podali nekaj pripomb. In tukaj imamo tudi schemo, kako je potekala avtentikacija vrst, se pravi, iz vzorcev smo izolirali DNA, jo na to DNA pomnožili in potem kot metodo smo uporabili tudi barkodiranje in potem seveda potrdili vrsto. V projektu je bilo tudi en delovni sklop, ki je bil namenjen diseminaciji in sicer najprej bi izpostavila bibliografske dosežke. Do sedaj smo uspeli delo na tem projektu predstaviti na konferenci agrarnih ekonomistov, ki je potekala lansko leto. Ravno tako je v tisku članek, ki se dotika socioekonomskih vidikov in pa na razpisu ARRS je bila izbrana za sofinanciranje monografija Izzivi razvoja ribištva v Sloveniji, ki bo izšla v naslednjem letu. Potem svoje znanje iz projekta smo delili tudi z študenti in tako je bila opravljena ena diplomska naloga in dve magisterski nalogi. Ena magisterska naloga je bila opravljena na Univerzi v Reki, tako da smo vzpostavili tudi mednarodno sodelovanje. Potem znanje iz projekta in problematiko smo delili tudi z tujimi študenti, tako je bilo opravljeno predavanje oziroma seminar na Univerzi v Bologni, kjer je bila predstavljena tematika študentom oddelka za biologijo, geologijo in okoljske znanosti v Raveni in pa predavanje na Evrosredozemski univerzi Emuni na mednarodni poletni šoli, kjer so bili rezultati in problematika projekta predstavljeni študentom, ki so prišli iz različnih evropskih držav in severnoafriških držav. Potem projekt in rezultate smo predstavili tudi različnim deležnikom, Direktoratu za hrano in ribištvo, potem širši javnosti na noči raziskovalcev, potem deležnikom v okviru projekta FishMap, ki se je dotikal malega ribištva, potem v okviru gospodarske zbornice je bil projekt predstavljen projektnim partnerjem projekta Qualify in pa ribiškim inšpektorjem iz različnih evropskih držav. Potem rezultati projekta so bili predstavljeni tudi na konferenci za prenos tehnologij v letošnjem letu in pa tudi v medijih smo se predstavili, tako smo se predstavili na Valu 202, na Radio Študent in pa sodelovali smo v okrogli mizi in v organizaciji Univerze na Primorskem, Fakultete za menedžment in pa pred kratkim v oddaji Dobro jutro v studio Koper. Tako bi jaz zaključila svoje predavanje. Narejen je pregled čez projekt, moji sodelavci pa bodo predstavili posamezne sklope bolj podrobno,
tako da se boste lahko seznanili z rezultati projekta. Tako bi zdaj nadaljevali našo predstavitev z predstavitvijo docent dr. Mojce Milavec, ki je bila sodelujoča na projektu in naslov njene predstavitve je uporabnost molekularnih metod za zagotavljanje varne hrane. Pozdravljeni. Se zdaj le vidi slajde? Ja. Ok, pa bomo pa kar nadaljevali. Andreja je v predstavitvi že malo omenila tele molekularne metode, ki smo jih uporabili v našem projektu in jaz bi šla naredila en tak kratek pregled, kakšna je uporabnost molekularnih metod za področje zagotavljanja varne hrane, tako zelo na široko. Molekularne metode, gre naprej, so v bistvu na tako široko ime za metode, ki se uporabljajo v molekularni biologiji in sicer za proučevanje genskega zapisa, pa njegovo prepisovanje in izražanje, tako da nekako se ukvarjamo v molekularni biologiji s proučevanjem strukture pa funkcije makromolekul, ne, nukleinskih kislin, DNA, RNA in proteinov. Zanimajo nas pa tudi njihove interakcije v celicah pa med celicami. To je res tako z raziskovalnega vidika. Ampak te metode so se pa dosti hitro tudi izkazale, da so lahko uporabne v aplikativnih raziskavah in so se res zelo hitro prenesle tudi v diagnostiko. Recimo na področju medicine, nažalost, da le dostkrat slišimo o molekularni metodi PCR za SARS, potem zelo zanimive so za farmacijo, pa seveda tudi za hrano in vedno bolj tudi za okolje. Z molekularnimi metodami lahko po eni strani se ukvarjamo samo s tem, da določamo neko prisotnost ali pa odsotnost nukleinskih kislin ali pa proteinov. Recimo v farmaciji bi bilo to zanimivo za njihove produkte, ker ne želijo mogoče imeti prisotnosti nobenega proteina v določenem produktu ali pa čist nič DNA, pa jih pač ne zanima, kakšna točna DNA, se pravi, vejo, da je z nekega organizma, ampak ne sme biti prisotna v proizvodu. Ne? Tako da tam jih prav zanima odsotnost nukleinskih kislin. Medtem ko za to področje, se pravi za potvorbe pa za varno hrano na splošno, nas pa bolj zanima, da lahko določimo prisotnost neke bolj specifične sekvence, specifičnega ali pa značilnega za določen organizem za zaporedje nukleinskih kislin. Se pravi, zanima nas, ali je to zaporedje prisotno v nekem produktu, radi bi se tudi identificirali, iz katerega konkretno organizma je ta sekvenca. Pa na nekaterih področjih je pomembna tudi kvantifikacija, se pravi, nas zanima, koliko je tega značilnega zaporedja v našem produktu. Zdaj, tehnično so v bistvu te metode že kar dober, že dolgo vzpostavljene, tako da tehnično gre pač za kombinacijo, bi rekla, kemije in fizike, se pravi, z določenimi kemijskimi elementi, nukleotidi, tidi pa s polimerazo in z ustreznim pufrom pripravimo reakcijo, ki jo potem lahko v aparaturi, ki je sposobna zelo hitrega spreminjanja temperature, pač izvedemo, dela se več ciklov in na podlagi tega dobimo lahko nek signal. Tehnično se pravi, je to zelo enostavno, medtem, kar je pa tle pri teh metodah zelo pomembno, pa to znanje v ozadju. Se pravi, tlele, sicer se upravičujem k v angleščini slajd, ampak se bomo lahko pomagali. Se pravi, imamo naš vzorček, ki ga moramo dobro poznati. Vedeti moramo, kaj iščemo, naprimer, katero vrsto ribe, katero vrsto lignja. To moramo dobro poznati in potem na osnovi tega znanja lahko izdelamo tako imenovane primere ali pa po slovensko bolj lepo začetne oligonukleotide. Ti začetni oligonukleotidi se lahko na našo vzorčku na to našo nukleotidno zaporedje se prilepijo in na tak način, in kot sem rekla, s pomočjo kemije in fizike, potem pomnožujemo taka zaporedja. In teh ciklov izvedemo kar nekaj, tam nekje 40 do 50 in če je v našem vzorčku to zaporedje prisotno, potem se nam tako v teh ciklih pomnožuje, da pride do take količine, da ga lahko vidimo, ne, ker v osnovi tega sprosto tako sicer ne moramo videti. Te metode niso zelo nove, no, ta verižna reakcija s polimerazo, taka klasična, bo malo stara 40 let. In pri taki klasični, ta prvi reakciji, v bistvu ta prvem načinu te reakcije, lahko rezultate
pogledamo potem, ko je reakcija končana, se pravi pač, ko izvedemo to reakcijo, vzamemo na koncu vzorček iz aparature in ga takole na določeno, rečemo temu gel, nanesemo in pustimo pač na, s pomočjo električnega toka, se ta naš vzorček razporedi po gelu in tako lahko ugotovimo, ali je neka naša tarča bila v gelu zaznana ali ne. V tem primeru govorimo, da pač imamo kvalitativno analizo, se pravi, določamo odsotnost pa prisotnost. Ne moramo pa reči, da je v nekem vzorčku recimo 10-krat več neke tarče kot v drugem. Lahko nekako vidimo, da je nekje malo več kot druge, ampak ne pa tako, da bi prav poskusili kvantificirati to. Potem je pa nekoliko mlajša, je pa ta verižna reakcija s polimerazo, v realnem času jo imenujemo, ali s kratico QPCR. Pri tej reakciji pa v bistvu lahko, ker se to dela v aparaturi, ki tudi lahko ves čas spremlja potek reakcije, to dejansko spremljamo v realnem času in vidimo, če se v našem vzorčku ta tarča, ki jo iščemo, nahaja in na tak način pač spremljamo dvigovanje krivulje v reakciji. Sicer kot končni rezultat še vedno dobimo določeno točko, ker se odločimo, kje je naš prag, pri katerem zaznavamo rezultate in to presečišče je ta točka CQ vrednost, jo imenujemo, ki nam potem da nek rezultat, ki ga uporabljamo v nadaljnih primerjavah, recimo po obdelavah rezultatov. Taka reakcija nam omogoča kvantifikacijo in sicer relativno kvantifikacijo, ker lahko rezultate našega vzorčka primerjamo recimo z nekim kalibrantom ali pa z nekim referenčnim vzorčkem ali pa samo vzorce med seboj. Ne? Na tak način, kot je tule prikazana reakcija, vemo, da so približno 10-kratne razlike med temi vzorčki. Pa še to lahko pri takih reakcijah dobro opazujemo, da neka reakcija deluje lepo, da so krivulje lepe, primerna taka reakcija, tak test je primeren za uporabo med tem kotele, ki so pa bistveno slabše tudi kasneje v času, te pa niso primerne oziroma rabijo pač dodatno optimizacijo postopka. To je bila, se pravi, ta verižna reakcija s polimerazo, smo pa že slišali tudi, da imamo pa tudi hitrejše izotermne metode. Taka je metoda LAMP, zankami posredovano pomnoževanje. Ne bom šla v podrobnosti, ker bo tudi predstavljena kasneje bolj natančno, ampak pri tej metodi gre za nekak drugačen pristop k pomnoževanju, spet pomnožujemo DNA. Pri tej reakciji imamo, za to reakcijo imamo številne izvedbe, tako da lahko po eni strani na podoben način, kot sem na prejšnjem slajdu dokazala, vidimo reakcijo, lahko spremljamo v realnem času. Po drugi strani je pa možna končni rezultat, ne, se pa dobimo takele obarvane reakcije lahko, naprimer. No. Če spremljamo to v realnem času, na aparaturi je tudi možna neka, bi rekla, manj natančna kot v primerjavi v primeru QPCR, neka relativna kvantifikacija. Kar je pa velika prednost te metode, je pa to, prej sem omenjala, za QPCR rabimo posebne aparature, ki morajo biti res zmogljive hitrega spreminjanja temperature. Ta reakcija poteka pa pri stalni temperaturi. Zato je zelo primerna tudi za delo na terenu, pa pogosto je tudi hitrejša. Tale slikca je pa vzeta z ene internetne strani, kjer so poročali, da so to LAMP reakcijo izvedli v vesolju, tako da ja, to je res primerno tudi za delo na terenu. Kot sem rekla, tehnično se pravi, to se možno izvesti, medtem ko to znanje, kako, kje pripraviti oziroma na katerem delu sekvence narediti našo reakcijo, kaj želimo s to reakcijo doseči, s tem testom pokazati, to je pa res tisto znanje, ki pa je osnova, se pravi, brez tega pa si ne moramo s temi reakcijami pomagati. Tako da to je treba res dobro poznati, ker metode so pa po drugi strani tudi zelo specifične, se pravi, lahko res natančno določimo, kjero zaporede iščemo in natančno ločujemo, naprimer, vrste med sabo. Metode, to je tudi že Andreja omenjala, so zelo občutljive, tako da lahko tudi procesirano hrano, tudi temperaturno obdelano, tudi tako hrano, ki je res iz večjih sestavin sestavljena, zelo dobro analiziramo s temi metodami. Kar pa je, dodatna zahteva pri teh metodah pa je, da zahtevajo primerno kvaliteto,
pa količino DNA. Se pravi, moramo to DNA pripraviti, preden jo damo v reakcijo. To so pač predanalitski postopki, ekstrakcija DNA iz našega vzorca, pa včasih pomembno tudi čiščenje, ker so pač v hrani lahko tudi kakšne substance, ki to reakcijo lahko motijo. Tako da na to je treba biti pozoren. Pa včasih so potrebne prilagoditve glede na sestavine hrane, nekakšne zelo visoka vsebnost sladkorja ali pa zelo visoka vsebnost olja lahko te reakcije moti ali pa pač kakšni konzervansi, kakšne podobne dodatki v izdelkih, no, lahko motijo reakcijo. Poleg tega pa pri teh reakcijah zelo pomembno, da res ustrezno zagotavljamo kakovost poteka celotnega postopka, ne, tako da se morajo uporabljati pozitivne pa negativne kontrole v celotnem procesu, se pravi tako pri ekstrakciji DNA, kot potem pri metodah pomnoževanja. Pa če se te metode res uporabljajo v rutinski diagnostiki, je potrebno, kjer se le da sodelovati v zunanjih testih preizkušanja kakovosti. To še posebej velja za laboratorije, ki so recimo akreditirani za take analize. Zdaj, zato, da malo dobimo občutka, kje se to že lahko uporablja, pa kako je to že uvedeno v Sloveniji, te molekularne metode, sem naredila en tak pregled tistih laboratorijev, ki imajo akreditirane metode, ki jih lahko uporabljajo, ki jih uporabljajo za preiskave živil. Naprimer, ena taka stvar so mikrobiološke preiskave živil in sicer te se uporabljajo po eni strani za določanje najpogostejših povzročiteljev okužb s hrano, zaenkrat so večinoma narejene za bakterije. Bakterije lahko določamo s klasičnimi mikrobiološkimi metodami, se pravi, jih lahko gojimo na ustreznih gojiščih. Pri teh metodah je, sicer so enostavne, se lahko izvajajo brez kakšne posebne, se pravi, ne rabimo kakšnih takih aparatur, pač klasičen mikrobiološki laboratorij, ampak so časovno bolj zahtevne, zato ker treba pač vzorček nanesemo na gojišče in potem treba počakati, da te bakterije zrastajo in ugotavljati, katere bakterije so prisotne. Zato imajo, na primer, v Nacionalnem laboratoriju za zdravje, okolje in hrano akreditirane tudi molekularne metode in sicer za različne seve bakterije Escherichia coli. Tu se spet vračam na tisto, da treba imeti res znanje o organizmih, o tem, kaj želimo določati, se pravi, če hočejo prisotnost različnih sevov bakterije določati, morajo poznati te različne seve, išče se ponovadi seve, ki proizvajajo kakšne toksine, ki so bolj kritični za zdravje ljudi, tako da to je treba pač v ozadju vedno vedeti. Potem pa naprimer od Univerze v Ljubljani veterinarska fakulteta, Inštitut za varno hrano, krmo in okolje, akreditirane metode za iskanje tarčnih nukleinskih kislin različnih mikroorganizmov. Poleg te varne hrane, ne, je pa možnost tudi uporabljati te metode za potrjevanje prisotnosti posameznih vrst, naprimer za probiotične mikroorganizme, se pravi v smislu zagotavljanja kakovosti hrane. Tako da to je pa področje, ki ga imajo pa akreditiranega spet na Univerzi v Ljubljani, tokrat na biotehniški fakulteti, oddelek za zootehniko. Potem pa eno tako področje, ki je razvito na našem inštitutu, se pravi Nacionalni inštitut za biologijo, tudi akreditirano, je pa področje gensko spremenjenih organizmov. Pri tem področju so pa še posebej pomembne molekularne metode, zato ker na drug način, kakor z DNA analizo ali pa s proteini, pa še s proteini ne gre za vse organizme, ne, sploh ni možno določiti prisotnosti gensko spremenjenih organizmov. No, na tem področju imamo pa akreditirane metode za, bi rekla, različne nivoje. Tudi to je pomembno pri teh metodah, kaj pravzaprav želimo z njimi doseči. Ne? Tako da na našem primeru lahko povem, da imamo po eni strani metode, s katerimi določamo prisotnost pa odsotnost nekih značilnih elementov, se pravi značilnih tarč, ki so lahko prisotni v različnih organizmih. Se pravi, pri razvoju teh gensko spremenjenih organizmov so se uporabljale neka značilna zaporedja, ki pomagajo pač pri izražanju genov, ni toliko pomembno, ampak taka enaka ali pa zelo podobna zaporedja se najdejo v različnih
gensko spremenjenih organizmih, naprimer tako v soji, kot v koruzi, kot v oljni ogrščici, no, in lahko take elemente iščemo. V tem primeru rečemo, aha, v tem produktu je prisoten ali pa ni prisoten gensko spremenjen organizem, ne vemo točno kateri, samo vemo, da ima te elemente naš vzorec prisotne. Potem naslednja stopnja tle je pa identifikacija posameznega organizma. Se pravi, moramo pa dobro poznati, to je pa tudi urejeno na nivoju Evropske unije, pravzaprav si lahko pomagamo, si izmenjujemo te informacije, se pravi, točno poznati moramo zaporedje značilno za določen gensko spremenjeni organizem. Tako da v našem vzorčku lahko določimo, aha, prisoten je, ne vem, gensko spremenjeni organizem A, medtem ko B, C pa D, naprimer, pa niso prisotni. Ne? Potem je pa na tem področju zelo pomembno tudi določene deleža. Tudi to se da narediti z molekularnimi metodami. V Evropi imamo zakonodajo, ki pač določa mejno vrednost 0,9%. Če je gensko spremenjenega organizma v našem vzorcu več kot toliko, je treba to označiti. In to pa spet lahko naredimo, spet se da s temi molekularnimi metodami to določati, ker lahko določimo, koliko je tega zaporedja, ki je značilno za gensko spremenjen organizem, v primerjavi z zaporedjem, ki je značilno pač za določeno rastlino, naprimer, za koruzo. Ne? Tako da... Mojca, ne slišimo te. Mojca? Nekaj se je zgodilo, ne, ta čas me je. Ja, nismo te slišali. Ok. Se v bistvu smo čist na koncu, ko se vrne na ta slajd, to bomo malo kasne rekli. Tole sem hotla še sam povedati, da pač tudi, recimo, te metode se lahko uporabljajo tudi na področju povzročitelja bolezni pri rastlinah. A šeram je slajde zdaj, najbrž ne, ne? Ne, zdaj vidimo tebe. Ok, še tole se upravičujem, to pa res ne vem, kaj se je zgodilo. Zdaj se bi pa mogel videti slajde, ne? Da. Se pravi, pri povzročiteljih bolezni pri rastlinah, pa spet lahko uporabljamo različne metode, tako kot sem prej rekla, te klasične mikrobiološke, ali pa za nekatere rastline imamo pa tudi za nekatere povzročitelje pa molekularne metode, recimo tukaj sem izpostavila ksilelo fastidiozo, ki povzroča bakterijski ožig oljk. Pa podobno velja za viruse, različne metode, tudi molekularne, pa mogoče tele fitoplazme bi izpostavila zlata trstna rumenica, vinske trte kot primer. Tu pa so lahko izključno molekularne metode spet uporabljajo, tako kot prej pri gensko spremenjenih organizmih. Tako da, zdaj vidite, da to področje, se pravi molekularne metode, se lahko zelo široko uporabljajo, treba je sicer imeti res določeno znanje, ker mislim, da se v tem projektu res že precej pridobilo, no, in pač kot druga področja uporabe, med drugim seveda zelo pomembno poneverbe, ne, to, o čemer bomo danes še govorili. Tako da se upravičujem še enkrat za nevšečnosti in se vam zahvaljujem za pozornost. Hvala. Zdaj bomo nadaljevali z projektnimi rezultati. Tako da v naslednjem predavanju bom pa predstavila rezultate, ki smo jih dobili ko smo analizirali zamenjave vrst pri lignjih. Zdaj bom jaz delila ekran.
Tako. V naslednjem predavanju bom predstavila rezultate, ki smo jih ugotovili, ko smo pregledali in analizirali, kakšna je ponudba lignja v Sloveniji in koliko se rezultati oziroma skladajo z deklaracijo, s tem, kar je bilo navedeno na deklaraciji. Za začetek bi povedala, da imamo veliko število vrst lignjev, približno 300 vrst lignjev poznamo, od tega ekonomsko pomembnih le slaba desetina vrst. In sicer so pomemben vir hrane predvsem v Aziji in pa zelo so priljubljeni tudi v Evropi. Glavnina ulova, se pravi okoli 70% ulova lignjev, predstavljajo vrste ki iz družine Lologinidae in Omastrephidae, in ti so tudi najpogosteje potem v prodajalnah, bodi si pri veletrgovcih ali pa v ribarnicah. Potem največ ulova izvira iz Kitajske, Vietnama, Peruja in Indije. Kitajska je hkrati tudi izjemno velik uvoznik lignjev in še posebej v času korone se je pri njih prišlo do izjemnega porasta naročanja morske hrane in predvsem lignjev preko spletnih trgovcev, kot je Alibaba, in so ugotovili, ko so to pregledovali, da je v tej naročeni hrani oziroma tej naročeni ponudbi izjemno veliko potvorjenih vrst. Prav tako Kitajska tudi izjemno je največji izvoznik lignjev. Na svetovnem nivoju pomeni ulov več kot 3,7 milijona ton v letu 2017 in 2018, s tem, da okoli 5 milijonov ton je, to je bila največji izlov, ki je bil dosežen v letu 2014. Lignji so kratko živi in slabo poznamo tudi njihovo biologijo, slabo poznamo njihovo filogenijo, verjetno so polifiletska skupina in slabo poznamo tudi njihovo taksonomijo. Zaradi tega prihaja do veliko težav. In recimo nekatere vrste, kot je tukaj naveden orjaški ligen in argentinski kratkoplavuti ligen in japonski leteči ligen, teh vrst v zadnjem času ulovijo čedalje manj, pri čemer se ne ve, ali je to vpliv prelova ali pa vpliv drugih dejavnikov. In če pogledamo v Sredozemskem morju, je bilo ulovljenih 67 tisoč ton lignjev, medtem ko v Atlantiku 49 tisoč ton lignjev. Kot sem že omenila, je njihova taksonomska identifikacija je izjemno težka, malo je taksonomov, ki obvladajo taksonomijo lignjev. Poleg tega pa so pogosto se prodajajo, bodi si očiščeni, bodi si samo telo ali lovke ločeno, tako da je taksonomska identifikacija izjemno težavna pri lignjih. Na voljo imamo nekaj molekularnih metod, med njimi je barkodiranje. Za ligne se uporablja kot barkodo citokrom C oksidaza podenota 1. Potem narejen je sicer test, lamp test za samo eno vrsto lignja in pa uporabi, v literaturi najdemo še dve, še eno staro metodo, se pravi pomnoževanje citokrom C oksidaze in potem razrezovanje z restrikcijskimi encimi. In pa en test je razvit, ki je primeren, s katerim lahko identificiramo vrsto za pomočjo real-time PCR. Mi smo lignje vzorčili v trgovinah, nabrali smo 17 vzorcev. Te vzorce smo potem popisali, pobrali vse podatke, osebke fotografirali. Na to smo pri barkodiranju pomnožili citokrom C oksidazo in še 28S in 18S, medtem ko smo za barkodiranje uporabili samo citokrom C oksidazo. In na koncu bom predstavila rezultate barkodiranja. Kot sem že rekla, smo zbrali vse podatke z deklaracije, fotografirali osebke in potem smo preverjali, se pravi, vse, kar je bilo zapisano na deklaraciji,
smo primerjali z pravilnikom o trgovskih imenih rib. Prav tako smo preverili tudi sam pravilnik o trgovskih imenih rib in sicer smo preverili, koliko zapisov je v pravilniku o lignjih, potem ali še veljajo znanstvena imena, ki so zapisana in preverili slovenska imena. Kot sem že dejala, povzorčili smo 17 vzorcev, vsak vzorec je imel vsaj 10 osebkov, med zbranimi podatki pa so bili poleg pravi lokacije, ime proizvoda, kot je bilo zapisano na deklaraciji, znanstveno ime, trgovsko ime, oblika ponudbe, cena, veterinarski žig, območje ribolova, ribolovno ribolovno orodje. Kot sem že dejala, smo izolirali DNA po klasičnem postopku, nato smo pomnožili citokrom C oksidazo pod enoto 1, pridobili sekvence in ravno tako smo potem te sekvence tudi poiskali v GenBank in sicer smo poiskali vse sekvence vrst, ki smo jih našli na slovenskem tržišču, tako kot so bile zabeležene na deklaracijah. Naredili smo filogenetsko oziroma najprej bioinformatsko analizo, se pravi, odbrali smo samo unikatne haplotipe teh preiskovanih vzorcev, kot recimo za ilustracijo povem, da smo našli 21 unikatnih haplotipov za Loligo vulgaris in na osnovi tega najbolj pogostega haplotipa smo izdelali konsenzno zaporedje, zato da smo lahko izdelali začetne oligonukleotide. Kot referenčne vrste smo uporabili vrste Loligo vulgaris, Loligo forbesi, Ilex condentito da Rhodes sagittatus. Moram povedati, da smo referenčne vrste dobili od strokovnjakinje za lignje, profesorice Louise Alcock iz Univerze v Galveju, ki nam je posredovala bodi si sekvence, bodi si tkiva imenovanih vrst, ki so bila nabrana po celotnem arealu vrste. Prav tako moram povedati, da v repozitorijih sekvenc so sekvence pogosto napačno anotirane oziroma označene, tako da smo veliko časa posvetili odbiranju sekvenc, odbrali smo samo tiste sekvence, ki so bile zares zanesljivo anotirane oziroma da so bile objavljene v uglednih revijah oziroma da so jih objavili ljudje, ki so tudi taksonomi. Zakaj smo naredili filogenetsko primerjavo? Zato, kot sem jo omenila, filogenija lignjev ni dobro poznana in vrste, za katero smo izvali autentikacijo vrst, smo preverili, ali so vrste ločene med sabo. Potem preverili smo pravilnik o trgovskih imenih rib in sicer smo preverili, ali zapisana znanstvena imena v pravilniku še držijo in smo naredili prevedbo. Kot zanesljivo podatkovno zbirko smo uporabili podatkovno zbirko Worms in smo ugotovili, da nekatera znanstvena imena niso več veljavna, da so zastarela in da jih je potrebno popraviti. Potem ugotovili smo, da se na našem tržišču pojavljajo tudi nekatere vrste lignjev, ki v pravilniku niso omenjene in jih v pravilniku ne najdemo. In tak primer je primer indijskega lignja, to je, na deklaraciji je bilo zapisano še vedno staro ime Loligo chinensis oziroma v drugem primeru v vzorcu Loligo duvaceli. Medtem to smo prevedli v veljavno ime, ki se imenuje Uroteutis chinensis oziroma za Loligo duvaceli Uroteutis duvaceli. In po barkodiranju in preverjanju sekvenc tudi v podatkovni zbirki FishBolt smo ugotovili, da pripadata vzorca, eden pripada vrsti Uroteutis duvaceli in ravno tako tudi drugi, pripada isti vrsti, se pravi pod imenoma, deklariranima imenoma dveh vrst smo našli eno samo vrsto. In zdaj, če se vrnem k rezultatu analize, primerjali smo skladnost deklaracije, se pravi za pravilnikom o trgovskih imenih rib in smo ugotovili, da je 94% vzorcev imelo slovensko trgovsko ime,
enak odstotek je imelo tudi znanstveno ime od tega. Potem v malo več kot polovica vzorcev je imela pravilno slovensko trgovsko ime, nekateri vzorci so namreč imeli zapisana trgovska imena, ki jih v pravilniku ni. Potem ravno tako v slabi polovici primerov, slaba polovica vzorcev je imela znanstveno ime, ki se je ujemala z znanstvenim imenom v pravilniku. Potem, če grem naprej, analizirali smo ostale sestavine, ki jih prepisujejo deklaracije. 70% vzorcev je imelo napisanih ribolovno območje, pri čemer moram poudariti, da se je samo v 53% navedeno ribolovno območje ujemalo za realom vrste. Potem nekateri vzorci so imeli napisano geografsko območje ribolova, slaba polovica tudi državo porekla in 82% je imelo napisano ribolovno orodje. V glavnem so bile to vlečne mreže ali pa trnki. In na koncu, najpomembnejše, ko smo zbrali vse rezultate barkodiranja, smo ugotovili, da je samo 41% analiziranih vzorcev, se pravi, pripadalo vrsti, ki je bila tudi navedena na deklaraciji. Najpogostejša vrsta, ki smo jo našli v vzorcih, je patagonski ligen. In patagonski ligen je bil bodisi imenovan pod trgovskim imenom patagonski ligen, atlantski ligen ali pa samo ligni. In zanj so bila uporabljena tudi različna znanstvena imena. V treh primerih se je trgovsko ime, se pravi pri treh vzorcih, se je trgovsko ime in znanstveno ime ujemalo in je bilo pravilno. In če zaključim, se pravi, kje smo in kaj nas čaka v prihodnosti. Sedanjost je takšna, da imamo pomanjkanje diagnostičnih testov. Poleg barkodiranja smo dizajnirali tudi primerje za metodo LAMP in preizkusili in naredili tudi test za kvantitativno pomnoževanje navadnega evropskega lignja. Težava je v tem, ker imamo opravka z veliko številom vrst, biologija vrst ni dobro znana, niti populacijska struktura teh vrst, ki nam ravno tako pomaga pri izdelavi testov. In če to primerjamo, če primerjamo ribe in lignje, v obeh primerih imamo tudi težavo, da ni dobrih referenčnih zbirk. Referenčne zbirke vzdržujejo nekateri laboratoriji in jih imajo pač kot za svojo interno rabo. Na voljo je referenčna zbirka Agencije za hrano v Združenih državah Amerike in Fish List iz Kanade. Medtem, ko je na voljo samo zbirka podatkov pri Evropski komisiji, kjer se lahko najde znanstvena imena in trgovska imena. Ta hip je to področje izjemno dinamično in raziskovalci razvijajo številna nova diagnostična orodja. Tukaj sem izpostavila Fish ID platformo, ki sicer razvija molekularen test za ribe. Zaenkrat so razvili test zgolj za 30 vrst rib, ki je izjemno hiter, kar pomeni, da tisti, ki vzorči vzame košček tkiva, ta košček da v posodico, kjer so vsi reagenti, da se sprosti DNA in poteče hibridizacija s fluorescentno sondo in na to se signal pošlje na strežnik, odkoder pride nazaj rezultat. Rezultat pa je ime vrste, ki je bila analizirana. Potem soočamo se z izjemno nenatančnim navajanjem podatkov na deklaracijah. Izvor napak je verjetno v izjemno zapleteni in kompleksni oskrbni verigi, kjer se verjetno informacije izgubijo. Potem, kot sem že omenila, posodobiti moramo tudi pravilnik o trgovskih imenih rib in drugih ribolovnih organizmov. Priporočamo, da bi ga imeli v elektronski obliki, kot je Seafood List ali Fish List ali pa kot Evropski seznam trgovskih imen. Tako je potem lahko dosegljiv vsem, lahko se ga hitro obnavlja. Potem priporočamo, da se uporablja slovenska imena za trgovska imena.
tudi s tem bi morda prispevali k temu, da bi bili potrošniki bolj osveščeni in bi se bolj zanimali. Namreč iz literature oziroma iz primerov iz tujine poznamo tudi primere, ko so si prodajalci oziroma veliki distributeri izmislili všečna trgovska imena, pod katerimi so potem prodali različne vrste ogroženih rib. Potem menimo, da je potrebno dosledno uporabljati veljavna znanstvena imena in jih posodabljati, kajti taksonomija ribolovnih organizmov, tako rib, kakor tudi lignjev, je izjemno dinamična veda in prihaja do novih spoznanj, ki so izjemno pomembna pri izdelavi molekularnih orodij in pa predlagamo tudi uskladitev poimenovanj slovarjem IATE, da bi bila pač poimenovanja zares enoznačna. Kaj pa so težave oziroma kaj lahko pomenijo rezultati, ki smo jih dobili, ne samo za potrošnike, ampak tudi ti nezanesljivi podatki povečujejo negotovost. To pomeni, da to lahko vodi v slabo upravljanje ribištva. Verjetno se del teh podatkov napaja tudi za kakšne druge analize in kasneje to lahko vodi v prelov in netrajnostno ribištvo. Prepričani smo, da če bi bili podatki bolj natančni, na deklaracijah bolj zanesljivi, potem bi tudi verjetno dosegli večje zaupanje v morsko hrano, ker ugotovljeno je bilo tudi, da v nekaterih evropskih državah obstaja oziroma se tudi povečuje nezaupanje v morsko hrano ravno zaradi tega, ker jo potrošniki slabo poznajo. In seveda, kot sem že veliko krat poudarila, pomembno je osveščati potrošnike, kar ti potrošniki izbirajo in imajo odločilen vpliv potem tudi na to, kaj in koliko bodo trgovci lahko prodali. Jaz bi se na koncu še zahvalila in sicer, kot sem že omenila, profesor Louise Alcock za referenčni material, ki nam ga je posredovala, potem kolegu Bojanu Marčeta Zavoda za ribištvo, tudi njemu za referenčni material, ki nam ga je posredoval v času izvajanja projekta in pa zahvalila bi se financerjem, se pravi Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in Javni agenciji za raziskovalno dejavnost in pa vsem sodelavcem, nekateri so bili že omenjeni, na koncu bi se zahvalila tudi Aleksandru, Jani in Živi, ki so tvorili našo tehnično ekipo in so nam pomagali pri izvajanju projekta. Tako, najlepša hvala. Zdaj pa bomo nadaljevali predstavitev z naslednjim predavanjem in sicer docent dr. Matjaža Hladnika in sicer možnost uporabe metode LAMP v ribiški biologiji. Torej, lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Andreja, hvala lepa za besedo. O genetskih analizah smo zdaj v predhodnih predstavitvah že kar nekaj slišali. No, v okviru te predstavitve pa bi vam želel predstaviti naš del na področju razvoja metode LAMP. Samo se slišimo v redu. Mogoče sam tole preverimo. Je vse v redu? Ja. Torej, predstavitev sem razdelil na štiri krajše sklope. Na začetku na hitro nekaj o metodi LAMP, zakaj smo izbrali ravno metodo LAMP in pa posebnosti te metode. Sledil bo kratek pregled literature, oziroma nekaj primerov uporabe metode LAMP za identifikacijo morskih organizmov. Potem v tretjem delu, kako smo se razvoja metode LAMP lotili mi, to je ta bioinformacijski del razvoja in pa na koncu še nekaj o testiranju metode, razvite metode LAMP v laboratoriju. No, Andreja je v predhodni predstavitvi predstavila rezultate sekvenciranja DNA. Kasneje bo Alenka predstavila rezultate analize z
z analizo verižne reakcije s polimerazo v realnem času. Torej, kot je že bilo rečeno, imamo na voljo različne pristope. Metode, ki so omenjene tu, slabost recimo teh metod za delo na terenu, seveda, je, ker zahtevajo več korakov, analiza je zahteva daljše obdobje. Inštrumenti so kompleksnejši in tako naprej. No, na drugi strani, metoda LAMP, ne, kot rečeno, za metodo LAMP je potreben inštrument, ki reakcijo vzdržuje na določeni temperaturi in to v bistvu zadostuje za terensko delo. Mogoče samo preden nadaljujem, spred celotno ime metode je metoda izotermalnega pomnoževanja z zanko. Zdaj, zaradi lažjega razumevanja potem naslednjega dela predstavitve, samo na hitro, zakaj ta zanka, odkje ime te metode. Torej, če pogledamo na hitro, recimo, da je to del DNK, del DNA molekule, ki jo želimo uporabiti za identifikacijo organizma. V tem primeru je potrebno na vsaki strani te molekule določiti tri mesta za prileganje kratkih DNK, krajših DNA molekul, ki jim rečemo začetni oligonukleotidi. Začetni zato, ker služijo za začetek sinteze novih kopij DNA molekul. No, na osnovi teh treh mest se potem razvije dva začetna oligonukleotida, ne, za vsako stran, torej skupaj štiri. Zdaj, kako to poteka potem v med samo reakcijo, zelo na hitro. Torej, najprej vezava prvega začetnega oligonukleotida in sinteza prve verige, vezava drugega, pri sintezi tega druge verige pride do izpodrivanja prve, torej vezava tretjega in vezava četrtega. In po določenem času dobimo strukturo, ki ima na vsaki strani zanko. Zanka služi potem zopet kot preležno mesto za nove začetne oligonukleotide in med samo reakcijo encim polimeraza potem sintetizira DNA petko. Med samo reakcijo, kar precej živahno. Toliko na kratko o metodi LAMP. Kaj je že v uporabi oziroma katere metode so že razvite za identifikacijo morskih organizmov? Tule imam primer, ko raziskovalci poročajo, da so uspeli razviti metodo LAMP za identifikacijo vrste atlantska trska, torej vrsta, ki jo uporabljamo za pripravo bakalaja. Potem identifikacija, metoda za identifikacijo orjaškega lignja, pa gre za manj kakovostno vrsto, ki se jo lahko na trgu prodaja kot bolj kakovostno. Zato za preprečevanje potvorb, pravi ta metoda. Potem naslednji primer razvoj metode za ugotavljanje prisotnosti živila oziroma materijala iz vrste belonoga kozica. In sicer, ker ti organizmi so tudi lahko potencialno alergeni, ne, pri določenih ljudeh lahko sprožijo alergijske reakcije. Se pravi, je bila metoda razvita s tem namenom, da se preveri morebitno vsebnost alergenov v živilih. Če ostanemo za kratek čas še pri metodi, ki so jo razvili za identifikacijo orjaškega lignja, je tukaj lepo prikazano, kako lahko rezultat odčitamo, bodi si z inštrumentom, ki meri intenziteto fluorescence, ali pa ob koncu reakcije s spremembo barve. Pozitiven rezultat pomeni zelena oziroma rumeno-zelena barva, negativen pa oranžno-rdeča.
Torej, kako smo se razvoja metode LAMP lotili mi? Najprej smo iz podatkovnih zbirk prenesli referenčna zaporedja za vrste, ki smo jih vključili v to analizo, in sicer za več različnih genov, bom tem kasnej omenil, spravi, za katere vrste. To so omenjeni štirje različni geni, trije od teh so locirani na mitohondrijski DNA. Mitohondrijska DNA je zelo pogost izbor za take analize, zato ker je mitohondrijo v celicah več in je zato potem tudi DNA v vzorcu, sprej kopi teh genov v nekem vzorcu več. No, nadalje nas je zanimalo pri različnih vrstah, koliko različnih zaporedi imamo za določen gen. Spravi, identificirali smo ta različna zaporedja, jih potem med sabo primerjali in na osnovi tega identificirali mesta, primerna za prileganje teh začetnih oligonukleotidov. No in na koncu je sledila še simulacija delovanja teh začetnih oligonukleotidov z računalniškimi metodami. Spreto ta prvi del bil informacijski del razvoja, laboratorijski del pa potem kasneje. No, poleg vrste L-oligo vulgaris, spravi vrsta lignja, spravi kakovostne vrste, smo v analizo vključili še zaporedja drugih vrst, ki so bila identificirana oziroma najdena na tržišču. Se pravi še šest drugih vrst. No in če pogledamo število zaporedij, ki smo jih pridobili za posamezen gen in po posameznih vrstah, vidimo, da je največ zaporedij bilo, spravi zaporedij gena za citokrom C oksidazo pod enoto 1. In zato smo se tudi odločili, da z razvojem metode LAMP nadaljujemo na osnovi zaporedij tega gena. Torej, z analizo, s katero smo ugotovili število unikatnih zaporedij, torej rezultate analize je, kar lahko vidimo tlele, da je za posamezno vrsto obstaja več različnih zaporedij tega istega gena. Zdaj, kar je nekoliko otežilo razvoj metode LAMP, je, da obstajajo različna zaporedje tudi za vrsto L-oligo vulgaris. Zdaj, kako smo se tega... Najprej, kaj to pomeni različna zaporedja? To je en primer take poravnave. Zdaj, če zakrijem dele, ki so identični med različnimi osebki iste vrste, torej deli, ki imajo zvezdico na dnu, potem lahko vidite, da imajo različni osebki na teh mestih različen genetski zapis. No, kako smo to upoštevali pri razvoju vrste, povem takoj čez nekaj minut. Oziroma čez nekaj trenutkov. Tu je primer primerjave zaporedij med vrsto L-oligo vulgaris in pa med vrsto lignja Uroteuthis chinensis. Tudi tu vidimo, da so razlike, spravi razlike med različnima vrstama, kjer ni zvezdic, tam ne pomeni, da so na teh mestih, da je genetski zapis med temi dvemi vrstami različen. No, take variabilnosti si seveda želimo, ker ta mesta potem služijo za vezavo začetnih oligonukleotidov in specifično detekcijo DNA do posamezno vrsto. No, če pogledamo recimo primer primer identificiranih mest za razvoj začetnih oligonukleotidov v tem spodnjem setu, ne, šest mest, vidimo, da so ta mesta določena tam, kjer so med vrstama razlike. To so te rdeči okvirčki.
No, zdaj, če se spet vrnem nazaj na tole variabilnost zaporedi osebkov iste vrste, torej osebkov vrste Loligo vulgaris, in če se osredotočimo sedaj samo na tole regijo, spet, če pustimo tole zakrito ob strani, potem bi za identifikacijo oziroma za naleganje začetnih oligonukleotidov na to regijo potrebovali začetni oligonukleotid, ki ima tole zaporedje. Tole zaporedje bi prileglo na vsa zaporedja, razen na ta dva, ki imata rdeč okvirček. Torej, če bi želeli doseči popolno ujemanje za vsemi zaporedji, potem bi morali v reakcijo vključiti tudi nukleotidna zaporedja, tudi začetne oligonukleotide z nekoliko spremenjenim začetnim, z nekoliko spremenjenim zaporedjem. No in na tak način smo potem začetne oligonukleotide tudi prilagodili. Namreč, zakaj je to potrebno? Če tega ne bi prilagodili, potem bi v primeru samo tega začetnega oligonukleotida lahko dobili, recimo, lažno negativen rezultat. Spravi, živilo bi dejansko izviralo iz vrste Loligo vulgaris, vendar pa, ker bi z metodo detektirali samo tale zaporedja, spravi, bi tele lahko zgrešili. Zato je pomembno, da pri razvoju metode upoštevamo tudi variabilnost znotraj osebkov. No, bioinformatiki lahko potem tole variabilnost zapišemo na tak način. Se upravičujem, prej sem pozabil omeniti, ko smo pozvali preglednico s številom različnih haplotipov. Na dnu je bil naveden vir, od kje sem tole preglednico dobil. Spravi, to je zaključne naloge študenta Gregorja Grbca, ki je bil vključen v razvoj te metode in je postopek razvoja te metode tudi lepo upisal v zaključni nalogi. Tako da, študent študijskega programa bioinformatika, ki ga izvajamo na UPFAMNET. Torej, to je primer začetnih oligonukleotidov za detekcijo enega haplotipa, po modifikaciji začetnih oligonukleotidov na tak način, da bi začetni oligonukleotidi nalegali na vsa različna zaporedja, pa je končen set začetnih oligonukleotidov izgledal neko takole. No, še zadnji del, testiranje metode LAMP v laboratoriju. Torej, testiranje je bilo upravljeno na Nacionalnem inštitutu za biologijo in sicer z inštrumentom, ki omogoča detekcijo fluorescence v vzorcih. Testiranje je bilo upravljeno pri dveh različnih temperaturah, čas pomnoževanja 1 ura. Po dosedaj upravljenih rezultatov, testiranih, nažalost, do želenih rezultatov še nismo prišli, tako da s tem delom še nismo zaključili. Zdaj, kaj so to želeni rezultati? Seveda, metoda, ki jo razvijamo, mora biti zanesljiva. Ne? Torej, ne smemo si privoščiti, da bi metoda javila lažno negativen rezultat. Torej, da je živilo dejansko iz vrste, ki jo potrjujemo, pa metoda pokaže, da ni, ali pa lažno pozitiven rezultat, torej, da metoda pokaže, oziroma rezultat testiranja pokaže, da je živilo iz željene vrste, pa v bistvu ni. Tako da, toliko z moje strani in hvala lepo za pozornost. Hvala, Matjaž.
bomo kar nadaljevali. Naslednja predstavitev je... Naslednja predstavitev bo imela dr. Alenka Baruca-Arbajter, molekularna identifikacija predelanih in konzerviranih rib. Ja, hvala lepa, Andreja. Upam, da se slišimo. Se opravičujem za te piske, nisva bila z Matjažem usklajena. Torej, jaz nadaljujem še z skoraj nekako tretjim delom tega laboratorijskega dela v okviru našega projekta in se pravi prav tako področje molekularne identifikacije. Zdaj danes smo že slišali, kako je metoda barkodiranja, se pravi regije KOI, ki leži v mitohondrijski DNA, zelo uporabna. Vendar je za to regijo znano, da je fragment nekje dolžine 655 baznih parov. Zakaj to izpostavljam? Ko smo se v okviru projekta lotili, torej v želji, da identificiramo in preverimo istovetnost osebkov z deklaracijo v konzerviranih ribjih proizvodih, se tukaj, v bistvu smo tukaj naleteli na težavo. Material v konzervah je toplotno obdelan, kar pomeni, da lahko pride v bistvu do fragmentiranja DNA in če bi uporabili za identifikacijo tole regijo KOI, se pojavijo težave, saj je lahko pride torej pač do neuspešnega pomnoževanja. Zdaj, rešitev za to je metoda z qPCR, ki jo je prav tako že zelo natančno opisala Mojca. V prid, da je ta metoda zelo uporabna, torej z qPCR, pričajo v bistvu že komercialno dostopni in razviti testi za vrsto losos in tudi postrvi. Zato v bistvu nam je bil to še nekako bolj povod, da lahko tudi morda mi uspemo razviti tovrstne molekularne teste za vrste iz družine klupeide. Zdaj samega razvoja tega molekularnega testa smo se lotili zelo podobno, kot je že opisal Matjaž, se pravi šlo je za pregledovanje tako literature, kot potem se pravi vseh dostopnih nukleotidnih zaporedij za vrste iz družine klupeide, ki smo se jih zbrali kot tarčne vrste. In na koncu se je izkazalo, da bi bila za identifikacijo tovrstnih ribjih vrst ustrezna pač druga regija, prav tako v mitohondrijski DNA in sicer tale za RNA. V bistvu smo potem na podlagi tega uspeli razviti specifične molekularne sonde za štiri vrste, kot smo si to tudi zastavili. Tukaj je v bistvu prikazana tale poravnava zaporedi in potem v bistvu za vsak izdelan test, torej vsak test je izdelan za svojo vrsto, imamo vodilni začetni oligonukleotid, potem je ta povratni začetni oligonukleotid in vmes leži ta specifična sondica, kot ji rečemo, ki ima nase vezano fluorescentno barvo, zato da lahko potem v qPCR aparatu vse skupaj sploh detektiramo in vizualiziramo. No, tukaj so v bistvu samo zbrana nukleotidna zaporedja, torej za vrsto sardon, sardela, velika sardela in papalina. Ne? Za vsako je tukaj torej, vodilni začetni oligonukleotid, povratni in zaporedje tele sondice z fluorescentno vezano barvico. Sledilo je v bistvu testiranje teh sond, torej delo v laboratoriju. Za začetek smo najprej vzeli svež referenčni material, se pravi sveže sardele, sveže sardone, sveže papaline. Tukaj le je prečrtano, ker sveže velike sardele nismo uspeli dobiti v ponudbi v naših ribarnicah. Sledila je izolacija DNA in na to torej, testiranje teh sondic s pomočjo teh molekularnih testov v aparatu qPCR in kot je že prej Mojca rekla, da si želimo takih lepih krivulj, smo bili zelo veseli, da so v bistvu ti naši prvi testi na svežem referenčnem materialu zelo lepo delovali.
No, na to pa je sledilo v bistvu preverjanje identitete vrst, ki so navedene na deklaracijah, ki smo jih tekom projekta zbrali. Kot rečeno, ves material smo fotografirali, označili, izpisali v bistvu vse podatke z deklaracije. Zdaj, v tem primeru nas je pač najbolj zanimalo, katera vrsta je navedena na deklaraciji. In na to smo iz vsake konzervo smo v bistvu pregledali v celoti in izbrali bodi si osebke, ki so že na izgled morda delovali nekoliko drugačni. V nasprotnem primeru, ko je bil pa material, bi rekla, zelo homogen, pa se je pač vzelo tri naključne osebke iz konzerve. Iz vsakega primerčka smo izolirali DNA in sledilo je torej ponovno preverjanje te identitete vrste v teleaparaturi za PCR v realnem času. Zdaj tukaj je tabelica, se pravi, pri sedmih konzervah, ki smo jih pregledovali, v bistvu na njih ni bilo navedene deklaracije in vrste. Deklaracija je bila, ni bila zavedena vrsta ribe na deklaraciji, zato pač teh konzerv nismo potem naprej upoštevali, tako da smo v bistvu skupno analizirali 34 različnih konzerv, ki so pripadale 29 blagovnim znamkam. Vidimo, da v bistvu med samimi konzervami prevladujejo konzerve s sardelami, potem sardoni, zelo redke, ne, samo eno konzervo smo uspeli najti na trgu, ki ima papalino in pa dve konzervi z perujskim sardonom. No, in potem smo, bi rada izpostavila to, omenili smo, da smo torej razvili molekularni test tako za sardelo, kot za veliko sardelo, se pravi, za to veliko sardelo sicer referenčnega svežega materiala nismo imeli, ampak naš namen je bil, da vse vzorce, ki so bile deklarirane kot sardele, testiramo z obema molekularnima testoma, se pravi tako z testom za sardelo, kot z testom za veliko sardelo, zato da smo potrdili specifičnost teh testov. Se pravi, naša želja je bila, da se pomnožijo testi z testerjem za sardelo, medtem ko pri veliki sardeli ne. In tako je v bistvu tudi bilo. Samo pri eni konzervi sploh ni bilo pač pomnoževanja, kar pomeni, da vrsta navedena na deklaraciji, da gre za sardelo, ni ustrezala. Mi s tem testom nismo mogli ugotoviti, za katero drugo vrsto gre, se pravi, tu gre samo za potrjevanje tiste vrste, za katero je molekularni test razvit. Pri vseh ostalih primerih smo prav tako bili veseli, da nismo odkrili poneverb. Se pravi, pri sardonih se je v vseh 10 primerih je prišlo do pomnoževanja z molekularnim testom za sardon, prav tako pri papalini, medtem ko pri perujskem sardonu ni prišlo do pomnoževanja, s čimer smo v bistvu spet potrdili specifičnost testa razvitega, da je res specifičen samo za sardon, medtem ko smo tukaj torej potrdili, da ne gre za navaden sardon, zdaj ali gre pa za perujski ali pa ne, to pa seveda s temi našimi razvitimi testi nismo mogli natančno določiti. Tako, v bistvu za zaključek lahko tako, smo zelo ponosni, no, da nam je uspelo razviti 4 teste, ki nam omogočajo zanesljivo identifikacijo vrst, in upamo, da bomo lahko to, ne vem, preverili tudi še v prihodnje ali pa razvili še kakšne dodatne, ki so zanimivi za samo tržišče in za potrošnike. Tako, to bi bilo na kratko z moje strani vse. Hvala. Hvala, Alenka. Zdaj pa se bližamo zadnjemu delu, ko smo študirali trg rib z drugega vidika, pri katerem je sodeloval profesor Štefan Bojnec, in kar prosim za predstavitev. Ja, najlepša hvala. Torej, še pozdrav z moje strani. Torej, mi smo delali nekako trije, torej nekaj je že o tem povedala tudi sama Andreja. In posebej je veliko delal na tem magistrski študent Aleks Mavrič. Torej, mi smo ugotavljali, kakšen je trg rib in ribištvo v Sloveniji. In pri tem smo posebej nas je zanimalo, torej tudi kakšne so njegove možnosti razvoja, torej kakšne so težave,
in tudi, kot smo navedli v monografiji, ki bo v kratkem izšla, kakšni so izzivi razvoja ribištva v Sloveniji. Pri tem smo seveda pogledali tako na strani ponudbe, na strani povpraševanja, tudi predelavo in tudi glede delovanja institucij, ki so na tem področju prisotne. Ter zlasti torej kakšne so tudi povezave z drugimi sektorji, kot je na primer dopolnilna dejavnost na gospodarstvih in tudi športni turizem. Seveda smo se lotili tudi glede težav, ki so v ribištvu, posebej to, kar je vsebina projekta, to je gre za poneverbe in zavajanje goljufija, recimo tle je bilo danes že precej v tem omenjeno, tako da ne bi šel veliko v to, no, torej ali gre za namerne poneverbe, ali gre torej za zamenjave, torej gre za vprašanje, ki se dejansko pojavlja in zaenkrat pri nas takih nekih velikih poneverb ni bilo ugotovljenih, so pa te prisotne, kot je Andreja povedala, v svetovni trgovini oziroma nasploh v prehrambeni verigi, ki je namenjena zlasti ribiškim proizvodom oziroma izdelkom iz rib. Zdaj, metoda raziskovanja, ki smo se mi lotili, smo se najprej pogledali obstoječe sekundarne podatke. Torej, gre za podatke, ki so bodi si slovenska statistika, bodi si mednarodna statistika. In na daljnem koraku smo potem šli v izvedbo polstrukturiranih intervjujev, kar pomeni, da je bila izvedena kvalitativna analiza. Prej sem videl v četu, da je bilo vprašanje, s kom je bilo to izvedeno, torej nekako smo poskušali vključiti vse ključne deležnike, ki se pojavljajo na slovenskem trgu. Torej nismo šli gledati nekaj, kar je izven Slovenije, ampak na slovenskem trgu. Jaz zdaj ne bi šel čisto podrobno v to podrobnosti glede na to, da je čas omejen, če koga zanimamo, lahko da zelo podrobno sporočim, kje smo vse izvedli. Intervju je tle tudi navedeno na hitro, kje smo bili, torej dejansko smo šli tako stran ponudbe, stran povpraševanja, stran glede regulative, kontrole in tudi potrošniki in nasploh oskrbna veriga, ki pri tem sodeluje. Torej, teh 15 deležnikov smo vključili v analize in smo šli potem po posameznih segmentih, ki smo se jih zastavili zlasti, kakšna je ponudba in kaj se dogaja na strani povpraševanja in zlasti tudi, kakšne so možne poneverbe tako v celotni tej prehranski verigi. Kar je bilo ugotovljeno je, da je ponudba ribiških izdelkov zadovoljiva, so pa precejšnje regionalne razlike, torej zelo dobro je pokrita Ljubljana in obala, manj nekateri drugi deli Slovenije, kar kaže torej na eni strani na samo ponudbo, razvitost ponudbe, čeprav recimo v teh supermarketih je možno zaslediti, so pa potem lahko težave na strani povpraševanja, torej samo ozaveščenost oziroma prehranske navade, ki niso v tolikšni meri usmerjene na ribe in ribe izdelke. Bolje omejena recimo ponudba svežih rib, ampak se tudi to nekako izboljšuje zlasti z prihodom tujih supermarketov, zlasti tle so torej Spar, Hofer, Lidl in tako naprej. Glede navad slovenskih potrošnikov je nekako izhajalo, da z izjemo prej omenjenih obale Ljubljane in krajev, ki so blizu nekih ribarnic, so prehranske navade relativno slabe. In to se bo tudi na koncu pokazalo, da je potrošnja rib pri nas na prebivalca relativno nizka. Torej ni tradicije glede prehranjevanja z ribami in je tudi potrošnja nizka, in usmerjena je potrošnja na tiste ribe oziroma ribje izdelke, ki so bolj enostavne tudi v sami prehrani. Torej, manj kosti in te navedeno, kateri so ti zlasti izdelki. Torej, gre najljubše jedi so patagonski lignji, klapavice, tunine konzerve, dimljen losos in ribe na žaru. Seveda, dimljen losos prihaja zlasti iz Norveške. Torej, to tudi lahko vidimo v trgovinah. Torej, kakšne so morebitne nepravilnosti in ponaverbe na trgu rib, torej zlasti se te pojavljajo prodaji in predelavi ribiških izdelkov, o tem je zelo izčrpno prej že poročala Andreja, tleh za kakšne zamenjave gre, torej gre za namenoma ali gre za zavajanja, torej
In tle seveda ključno vlogo lahko igrajo potem razne inšpekcijske službe in posebej sami potrošniki oziroma ozaveščene, da so v tem nepravilnosti. In mogoče v prihodnje tudi sam razvoj orodij, ki se razvijajo v okviru tega projekta. Torej, ko potrošniki nekako, ko se razve, da to obstaja, je vsak postane bolj previden, ko vsak ve, da tega ni, je potem normalno, da je to težko ugotoviti. Glede trajnostnega razvoja in ekološke naravnanosti v ribištvu je to relativno omejenem obsegu. Torej, en razlog v tem je recimo, da smo zelo omejeni glede obsega morja, torej za, in na drugi strani je tudi to ena priložnost za prihodnje, recimo tudi mogoče za razvoj kakšnih blagovnih znamk, ki so bile omenjene, tako za ribe, ki so pridelane na obalnem delu, kot zlasti tudi tiste, ki so pridelane oziroma vzgojene v sladkovodnih območjih, bodi si na rekah ali jezerih ali drugih ribjih farmah ali pa na prostem. Glede kakšne so te težave, je že bilo tudi omenjeno, da je recimo prelovljeno zlasti obalno območje, da so tudi recimo se posveča temu, kakšen naj bo vloga različnih metod pri lovu rib, torej da prej omenjeno bilo že tudi nekako varstvo živali oziroma rib, kar je nasploh eno od vprašanj tudi v mednarodni trgovini, torej in nasploh vemo, da to velja ne samo za ribe, ampak za vse bistvu živalske proizvode. Glede zakonodaje in standardov te predpisov na področju ribištva smo tle v nekoliki meri vezani na to, kar je tudi v okviru Evropske unije oziroma skupnega evropskega trga, ampak le se ugotavlja, da so možnosti za izboljšave, da recimo zakonodaja omejuje ribiče in ribogojce pri njihovem delu, ampak da dejansko je nekako vprašanje, da je to bolj življenjsko oziroma da se prilagaja stanju na terenu. Torej, ampak le so seveda možnosti med tem, kaj Slovenija lahko naredi nekako v okviru tega, kar je tudi evropska zakonodaja. Torej, glede kakovosti rib in ribiških izdelkov, glede na standarde in predpise, je bilo ugotovljeno, da je na splošno kakovost dobra. Ampak sedaj verjetno, da je do zdaj bilo nekako primanjkanje metod, ki bi preučevale kakovost ribiških izdelkov. Tako da verjetno naš projekt zdaj lahko temu veliko prispeva. Torej, da je možnost neke vrste orodja, kako ugotavljati tudi, kakšna je lahko prikrita kakovost oziroma kakšna je razlika med tistim, kaj je deklarirano oziroma kar je zapisano na samem proizvodu in kar je dejansko njegova vsebina. Na ta način tudi se lahko v večji meri spostavi zaupanje potrošnikov. Čeprav pri nas moram reči, da zaupanje potrošnikov je kar veliko. Jaz se spomnim, ko sem bil v Belgiji in je ravno bila afera z piščanci, tam je bil to zelo velik škandal. Torej, padla je vlada in ne vem, kaj vse se je zgodilo. In podobno se je celo zgodilo s Coca-Cola, ko je imela tam škandal. Torej, pri nas so potrošniki glede tega zelo, zelo potrpežljivi. Moram reči, da nobena afera torej, ne pride do živega. Tam zelo majhno je že padlo vse. Torej, tle so bile omenjene, kakšne so te možnosti glede zavajanja. Torej, cenejši ribiški izdelki so lahko iste kakovosti tudi kot dražji, ampak le je potem vprašanje tudi o zaveščanju potrošnikov, kar bom še nadaljevanje povedal. Glede geografske lokacije in trga rib in ribiških izdelkov sem že omenil, da so regionalne razlike pri nas precej pomembne, kljub temu, da je Slovenija relativno majhna, ampak da so večja tradicija in tudi potrošnja rib in tudi sama proizvodnja je nekako usmerjena na obalo in Ljubljano, ter na ribogojnice, ki so po Sloveniji. Glede ribogojstva in akvakulture v Sloveniji, torej kakšne so možnosti za nadaljni razvoj, je glede na omejenost morskega prostora, mi sicer nismo šli v to, kaj pomeni za ribištvo, recimo omejitev ribolovnega območja zaradi
državne meje, torej to je lahko še dodatno vprašanje, ampak to nismo šli v to proučevati. Torej je, glede na obali je možno povečanje gojenja školjk, medtem ko v notranjosti so možnosti za povečanje gojenja sladkovodnih rib. Posebej, če se bi povečalo recimo povpraševanje, ki pa dejansko že danes bi lahko bilo pomembno glede na višino dohodka, torej nekako lahko rečemo, da je nesorazmerno, da Slovenija je bistveno bolj razvita kot nekatere države, ki imajo bistveno večjo potrošnjo rib kot Slovenija. Torej gre za prehranske navade in tudi za ozaveščanje potrošnikov glede zdrave prehrane in tudi pomembnosti rib v tej prehrani. Torej, na drugi strani so primanjkuje ukrepov, ki bi bolj spodbujali mlade, da bi se lahko začeli ukvarjati z ribogojstvom. Torej, ne vemo, da obstaja Evropski ribiški sklad, da ko je Slovenija vstopila v Evropsko unijo, da je dobila določena sredstva tudi za to, da so se ribiči na obali prestrukturirali, zlasti nekateri so šli v turizem oziroma da so mogoče celo izstopili iz dejavnosti, ampak dejansko sedaj se pojavlja vprašanje podobno kot tudi v kmetijstvu. Obnova generacije, torej tam so programi za mlade kmete, mogoče bilo tlebe zanimivo tudi za mlade ribiče, da bi dobili določena finančna sredstva za njihov vstop ali pa prevzem ribištva. Torej to nekako sedaj se močno spodbuja tudi v okviru skupne kmetijske politike. In seveda v okviru tega je tudi nekako skupna ribiška politika. Kaj vidimo, da tudi v Sloveniji je ves čas bila ribiška politika znotraj ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Vendar zlemera je zelo omejena, moram reči, da zdaj je še bistveno nekoliko bolj zastopana, kot je bilo včasih. Torej, večina intervjuvancev je menila tudi, da so potrošniki za razliko med gojeno in urobljeno ribo ne bodo zaznali. Torej, to je nadaljnje pomembno vprašanje, ki ni samo slovenski fenomen, ampak je nasploh fenomen, da je težko razlikovati med obema vrstama. Tudi recimo ribe, ki se uvažajo, recimo prej smo menili losose, ki prihajajo iz Norveške, tudi tam je večina teh lososov prihaja iz farm, ne pa iz dejansko ulovljenih prosto v morju. Glede predelave in trženja te blagovnih znamk je značilno to, da Slovenija je včasih v večji meri imela predelovalno industrijo na tem področju, torej zlasti na obali, ampak je zaradi pomanjkanja surovine, torej takrat je precej prihajalo tudi iz severnega Jadrana, kar danes je del Hrvaške, je dejansko dejavnost nekako prišla v večji meri pod svetovno konkurenco. In tle se kaže to, da dejansko je možnost za preživetje za neke nišne in lokalne ribiške izdelke. Da torej ni pričakovati, da bi v veliki meri se pri nas to razvijalo, ampak se bodo verjetno predelani proizvodi v večji meri uvažali. In tle je že prej Andreja lepo povedala, da tle je največ poneber. Torej tle je zelo težko ugotavljati, kaj je v predelanih ali zamrznjenih proizvodih in zlasti je precej zavajan, torej v mednarodni trgovini. Torej tle so tisto, kar se prej že reklo, nekaki možni škandali so običajno povezani s tem. Torej, ker je ona že prej pokazala, kakšni so ti kanali trženja, torej gre ne vem koliko krat preprodaja in na koncu se zgubi praktično sledljivost. Torej je težko ugotoviti po papirjih, odkot sploh proizvod prihaja. Ker je možno, da gre za reeksport oziroma ponovni izvoz in se več ne deklarira država izvora, ampak država izvoza, ki pa ni nujno, da je krati država izvora. Torej mi imamo nekoliko teh predelovalnih podjetij, poleg tradicionalnih so seveda tudi nekatera družinska podjetja, jaz jih ne bom našteval, ker so te navedeni, torej najbolj znana je bila skozi Delamaris in Droga Kolinska, torej in seveda so sedaj nekateri drugi vstopili, In je to možno za dejansko za podjetništvo oziroma zlasti za majhna in srednja podjetja, kjer so dejansko možne tržne niše in tudi razvoj blagovnih znamk. Glede ribištva in turizma je bil že en poseben CRP projekt glede tega in je prav nakazoval to, kar smo tudi mi ugotovili, da so to potencialne možnosti. Torej gre lahko za športni turizem, lahko gre za razne druge navezave na to, torej zlasti glede na to, da je
Slovenija zelo zelena, torej zeleni turizem in ribištvo gre zelo dokaj in tudi slovenske reke in morje in vse podobno, torej je lahko daje možnosti za nadaljni razvoj. Torej, tako ob rekah, jezerih, ob obalnih mestih in kjer so ribogojnice in komercialni ribniki. To je, more biti dopolnilna dejavnost, lahko je to tudi kot neko majhno srednjo podjetje in zelo pomembno torej obstaja povezovanje ribištva in turizma in tle so tudi navedeni nekateri primeri, ki dejansko že obstajajo. Teh primerov je seveda možno več najti v tujini, kar pomeni, da bi se lahko tudi dobre prakse prenesle iz tujine k nam. Tle so tudi nekateri primeri, torej, ki so pri nas in jih je možno videti na obali, če recimo, ne vem, piknik na ladji. In kakšna so pričakovanja gibanja na trgu rib in ribiških izdelkov v Sloveniji, torej, kar se pričakuje možnost povečanja proizvodnje školjk na morju, mogoče upad ali pa celo nekje približno ohranjanje morskega riboloba, večje povezovanje ribičev s turizmom, in možnosti so pri sladkovodnem ribogojstvu. V primeru povečanega povpraševanja, torej lahko pričakujemo tudi povečanja uvoza ribiških izdelkov, kar pomeni, da je za toliko bolj pomembno, da smo pripravljeni na morebitne poneverbe, ki se pri tem pojavljajo. Torej, ker največ lahko pride prav iz tega, kar je nekje, ne vem, iz tretjih držav. Bile so omenjene države, ki so, ne vem, Indija, Pakistan in podobno. Torej, gre za oddaljene države in tle tudi glede izkušenj, ki jih že dejansko mi imamo. Torej, Slovenija ima bogate izkušnje na tem področju in tudi tako pri morskem kot pri sladkovodnem ribogojstvu. Kakšne so kršitve in nepravilnosti na trgu rib in kakšne so socioekonomske posledice tega? Prej sem že omenil, da nekih velikih afer ribiških kršitev nismo imeli in tudi nismo ugotovili. Seveda pa je lahko možen nezaupanje in strah med potrošniki, lahko negativno vpliva na prodajo in rast trga. Sama predstavnica oziroma nadzornica projekta je že omenila, da smo imeli nekaj na nekaterih drugih primerih, recimo pojavljali so se zlasti živalski proizvodi, govedna in tako naprej. Pri ribah ni bilo tega, torej slovenski ribiški trg je zelo odziven trg in informacije se tudi hitro širijo. Torej, kakšne so predlogi za izboljšanje na slovenskem ribiškem trgu? Tem torej sem že omenil, da smo pripravili tudi znanstveno monografijo. Torej, ključno je tudi ozaveščanje potrošnikov, tako v smislu poznavanja trga, kot tudi koristnosti prehrane. Možnosti so tudi Evropskega ribiškega sklada, torej tudi sedaj za okrevanje, torej denarja je kar precej, torej, ampak je potrebno imeti dobre projekte. In to velja tako za ribogojnice kot za proizvodnjo gojenih organizmov. Torej, omejitve morskega ribolova so lahko za določen čas, vendar vidimo, da se tudi precej rib uvaža iz Hrvaške, svežih rib. Kar pomeni, da dejansko potencial povpraševanja v Sloveniji za to obstaja. Posebej, ker je velikost dohodka v Sloveniji relativno primerjalno z drugimi državami visoka. Torej je bolj vprašanje ozaveščanja potrošnikov in prehranskih navad. Tlele, kar se že nekajkrat omenilo, tle se to tudi potrjuje na podatkih, da je Slovenija med državami Evropske unije na repu, torej glede potrošnje rib in ribiških izdelkov. Torej, posebno nesorazmerno med višino dohodka in potrošnjo rib, kar pomeni, da dejansko so možnosti za povečanje potrošnje. Torej, to je sedaj vprašanje, kako to narediti. Torej, prav gotovo je eno od pomembnih stvari ozaveščanje glede koristnosti potrošnje rib in ribiških izdelkov. In za sklep, če sklenem, torej, da ne bom preveč porabo časa, ker smo že praktično izven. Torej, pomembno ribiški trg Slovenije, kljub temu, da je majhen, je pomemben za udeležence na trgu, torej pomemben je tako za prehransko verigo, pomemben je za potrošnike in pomemben je prav tako za številna mala in srednja podjetja, poleg teh večjih obratov, ki jih že imamo.
Potem je pomembno lahko še v večji meri školjkarstvo in sladkovodni ribolov in posebej večjo vlogo bi morali narediti pri potrošnji rib in ozaveščanju potrošnikov in ter trajnostnem razvoju nasploh. Torej, ker če ni nekaj trajnostno, se vrne kot nek bumerang nazaj. Torej, nekaj, kar se zdaj naredi, se pokaže kasneje. Torej, je zelo pomembno, da smo zelo previdni glede tako okoljskega, ekonomskega, socialnega vidika, mogoče še katerega drugega. In tole bi bilo z moje strani, glede samih objav je omenila že Andreja, jaz bi samo izpostavil magistrsko nalogo Aleksa Mavriča, ki je bila izdelana, potem smo imeli predstavitev na DAES konferenci v Pivoli in je bil članek tudi objavljen v zborniku konference DAES in bo v kratkem išla znanstvena monografija Izzivi razvoja ribištva v Sloveniji, ki jo sofinancira agencija za knjigo, mislim, da je. In članek je v tisku v Annales, torej, ki bo tudi išel letos. Tako da bodo gradiva na voljo in pričakujemo seveda, da bo to spodbudilo nadaljne raziskovanje, torej, da bodo neka nova dokumentacija in tudi napotki, v kateri smeri, torej, kar mi nismo naredili in bi lahko drugi delali naprej. Torej, toliko z moje strani. Najlepša hvala. Hvala za vaše predavanje. Zdaj pa smo predavatelji na voljo za vaša vprašanja. Tako da prosim kar za vprašanja iz auditorija. Prosim, če ima kdo vprašanje, lahko se kar oglasi, če ne bomo začeli pa potem z vprašanji iz četa. Dobar dan vsem, lahko jaz. Izvoli. Zavodič je moje ime, Zavod za ribištvo Slovenije. Najprej vse čestitke za res dobro predstavitev in dobro izdelano nalogo. Me pa samo zanima, če ste kaj razmišljali ali pa mogoče v prihodnosti razmišljate, kako bi dejansko ocenili škodo, ki je narejena glede napačnih, kako se prodajo napačni ribi proizvodi. Prav škoda na blagovnih znamkah, na dobrem imenu in tako naprej. Hvala. Hvala, Edo, za vprašanje. Bom mogoče jaz odgovorila, mogoče za mano še kdo drug. Za oceno takšne škode, kar bi bilo seveda zelo smiselno in nujno potrebno, je najprej potrebno zares pregledati, kakšno je stanje na trgu rib v Sloveniji. To, kar je bilo narejeno v tem, bi jaz rekla, prvem takem projektu, je zgolj en delček, in sem prepričana, da recimo na osnovi rezultatov, ki smo jih dobili za nekatere segmente, kot so recimo ribje konzerve in lignji, bi se verjetno dalo v prihodnosti tudi izračunati ekonomsko škodo, ki je s tem povzročena oziroma izpostaviti morda blagovne znamke, pri katerih so bile ugotovljene nepravilnosti in potem oceniti to škodo oziroma vpliv na potrošnike. Torej, ključen problem, s katerim smo se mi srečali na začetku, je zelo malo informacij. Torej, informacij o ribištvu v Sloveniji je relativno zelo malo. In tudi tiste informacije, ki jih zbira statistični urad, torej SURS, so zelo omejene. Torej, prvo moraš lahko nekaj, pod nekimi predpostavkami se lahko neke stvari ocenijo. Torej, mogoče tudi na zmanjšanje potrošnje zaradi nezaupanja. Ampak da bi se pa lahko zelo tako suvereno reklo, kot je prej bilo že rečeno, tudi za same metode ugotavljanja poneverb, pa rabimo imeti bolj otipljive dokaze o tem, da to res obstaja. Ker drugače, če nimamo teh podatkov, je težko, lahko nekako špekuliramo, ampak to ni bil cilj, da gremo v to, torej da kakšne so te škode. Torej, mi vemo, kje te škode lahko nastanejo. Torej, lahko so to na strani nelojalne konkurence, na strani ponudbe. Lahko gre za
zmanjšano potrošnjo zaradi tega, torej so tam izgube, torej lahko gre na strani ponudbe, lahko gre na strani povpraševanja, lahko gre tudi na račun države, če gre za neko sivo ekonomijo in izigravanje. Ampak da bi to lahko ugotovili, rabimo imeti informacije in teh informacij je zelo malo. Ne? Torej, uradnih informacij, mi smo s tem začeli, ker smo to najprej mislili, da nam bo zelo pomagalo. In smo ugotovili, da so zelo omejene informacije. Zato smo se potem lotili drugega koraka, da smo začeli delati intervjuje. Hvala. Morda še kakšno mnenje, komentar k temu? Ne, imamo vprašanje iz CETA. In sicer, kako so zanesljive posamezne analitske metode pri vrstah, ki so si taksonomsko in genetsko zelo blizu? Če morda jaz začnem in potem bom dala besedo še drugim. To je namreč ena od težav, kot sem že omenila v predavanju, da je potrebno poznati filogenijo vrst, se pravi, a so vrste res v biološkem smislu prave vrste, in kadar to poznamo in če so vrste prave vrste, potem je ta, potem je ta detekcija zanesljiva. Drugače se seveda moramo zadovoljiti z nekim drugim taksonomskim nivojem. Ne? Ne moremo reči, da je detekcija zanesljiva na nivoju vrste, ampak na višjem taksonomskem nivoju. In če nadaljujem, pri vrstah, kot so recimo osliči, sledi, je namreč biologija vrste in genetika zelo dobro poznana in hkrati narejenih tudi veliko genetskih študij, je pa možna celo na osnovi DNA identifikacija, se pravi, geografskega izvora, se pravi, preiskovanje osebke je možno uvrstiti tudi v populacije, ki jim pripadajo. Tako da jaz bi odgovorila, da če povzamem, da je identifikacija lahko zelo zanesljiva, zelo pa je odvisna od biološkega znanja, ki ga v določeni vrsti imamo. Še kakšen komentar morda na to? Alenka, če lahko prosim. Matjaž, izvoli. Ja, mogoče bi na tem mestu dodal še vkolikor ločevanje med vrstami ni mogoče s temi klasičnimi oziroma najpogosteje uporabljenimi geni oziroma regijami DNA, je potem potrebno poiskati neko novo regijo v DNA, ki se med vrstama razlikuje. Pravi, je tudi v tem potem rešitev, če eno mesto v DNA ne omogoča ločevanja, je potrebno potem poiskati neko drugo, ki to omogoča. Ja, hvala. Andreja, lahko jaz? Izvoli. Najprej seveda čestitke tudi z moje strani. Sem v bistvu zadovoljen, da ste se lotili takega projekta in bi na tem mestu pozval vse prisotne, ki lahko pomaga pri tem, da se zadeva ne zaključi oziroma da po možnosti tem nadaljujete. Bom kratek. To vprašanje prejšnje moje, Andreja, je bilo glede zanesljivosti. Hvala za odgovor, dodal bi še to. Seveda je pomembno, ker imamo znotraj iste vrste, taksonomsko ista vrsta, ki je bila ulovljena na različnem arealu, torej v različnih morjih in je torej kulinarično, se pravi vrednostno, komercialno, različno vredno. In v tem primeru, če bi imeli celo tako zanesljive metode, bi to vsekakor pomagalo pri realnem vrednotenju posamezne vrste oziroma celo znotraj vrste glede na areal oziroma področje, kjer je bila ulovljena, kar seveda mora biti podatek vsebovan na deklaraciji. Sicer pa še kratko opazko oziroma konstatacijo, sam spremem zadevo morda enih zadnjih 40 let z obeh strani distributerja oziroma nekoga, ki se ukvarja z uvozom in distribucijo teh izdelkov, biologa in na drugi strani sedaj tudi morda posredno glede mogoče zavajanja, ki se na trgu dogaja z ene in z druge strani. Ne? Torej, če bi in škode, ki jo je domenil, torej pred recimo 30-40 leti, če pretiravam, so nekateri gostinci prodajali ciplje ali skuše za brancine. Seveda
je osveščenost in zavedanje, poznavanje poprečnega kupca danes tako, da to več ali manj odpade. Zadeva se je spremenila prav gotovo z uvedbo pravilnega o trgovskih nazivih rib in ribjih proizvodov in seveda z nadzorom le tega. Danes je samo po sebi umevno, da govorimo o deklaracijah, ki morajo biti popolne. Gostinci se zavedajo prvi zaradi osveščenih kupcev, da ne morejo v navetnicah glifati in tretji seveda zaradi nadzora, kot omenjeno, ki pač poteka na trgu, ne? In je seveda so se zadeve bistveno spremenile. Vkolikor bodo šle v še bolj natančno smer, se pravi pri proizvodih, ki jih taksonomsko težko določimo na pult ribarnice, bo zadeva samo še manj zavajujoča na trgu in bolj poštena do nas, končnega kupca. Tako da več je vzrokov zakaj in so taki projekti, po mojem mnenju, zelo dobrodošli. Hvala. Hvala, Aleš. Ja, mi se strinjamo s tem, mislim, da lahko govorim v imenu cele ekipe in mi si želimo tudi, da bi znanja, ki smo jih pridobili, prišla tudi v prakso. Tako da, ne vem, moje vprašanje bi bilo tudi zdaj za odločevalce, se pravi, da poskušajo ta znanja upeljati v prakso, v pravni red, ker menimo tudi, da so ta znanja, ne samo naša, tudi drugih raziskovalcev, dobrodošla in v pomoč recimo nadzornim službam. Lahko. Lahko samo par besed, glede na to, da se omenja odločevalce. Absolutno se strinjam, da smo dobili danes kar nekaj koristnih usmeritev, informacij in vsega tega in se bomo potrudili, da se zadeve recimo ali implementirajo, ali speljejo naprej, ali tudi glede koriščenja evropskih sredstev. Zelo, zelo zanimiv predlog. Mi bomo vsekakor pogledali in upoštevali tam, kjer bomo le lahko. Je pa dejstvo, kot ga je že profesor omenil, da smo pač del skupne ribiške politike in tudi evropske zakonodaje, ki jo je treba seveda spoštovati v meri, ki jo določa. In tudi s tem, bom rekla, ukrepajo tudi nadzorne službe, a ne organi nadzora, tudi pač morajo delati skladno z veljavno zakonodajo. Absolutno je pa projekt zelo, zelo multidisciplinaren in naredili ste res ogromno, tako da sem še enkrat se zahvaljujem, smo veseli in uspešno še naprej. Hvala. Zdaj bi prebrala oziroma povzela še komentar, ki ga je postavil Cecil, ki sprašuje, ali bi bilo možno tudi, se pravi, prehrambeni profil vrst rib ali pa rakov, ki se pojavljajo na tržišču, ki seveda ta prehrambena vrednost varira od geografskega območja in od sezone. Če bi bilo možno tudi to podati potrošnikom in jih na ta način informirati. Mislim, ne vem, kdo bi bil morda najboljši, da bi dal ta odgovor. Morda, Beti, če še enkrat tebe, prosim. Ja, lahko generalno govorim, da v bistvu zakonodaja določa znake, ki pač morajo biti gor. Ne? Vse ostalo je, bom rekel, so tudi dodane oznake, tako kot se tudi zdaj pojavlja pri določenih živilih. Je pa dejstvo, da ne smejo biti zavajajoče. Ne? Tako da tukaj je treba tudi biti zelo previden, ampak načeloma karkoli je recimo ta znak za zdravo srce, pa vse te dodatne označbe, ki so na drugih živilih, niso prepovedane z pogojem, da imajo za sabo argumentirane študije, ki stojijo. Ne smemo pa zavajati tudi na tem področju. To je zdaj tako čisto splošna ugotovitev in to je verjetno cilj tudi tistega proizvajalca ali distributerja ali kakorkoli. Tako kot lokalno se označuje, ne vem, riba, lokalno območje, ne, je pač cilj tistega, ki to prodaja, da čim več proda potem. Ne vem, če sem kaj pomagala, ampak jaz tako vidim celotno zadevo. No. Verjetno je... Ja, hvala. Ja, hvala za odgovor. Morda še kakšno vprašanje iz auditorija?
Potem, če ni več vprašanj, jaz bi se še enkrat lepo zahvalila vsem, ki ste sodelovali pri predstavitvi in pa tudi vsem, ki ste se udeležili tega projekta, ki uporaba tehnologije DNA za ugotavljanje poneverb v ribiških proizvodih z vrednotenjem socioekonomskih vidikov. Še enkrat bi rada poudarila, da je projekt financirala Agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije in pa Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Izvajala sta ga Nacionalni inštitut za biologijo in FAMNIT Univerze na Primorskem. Vse vas lepo pozdravljam in s tem zaključujemo našo predstavitev. Predstavitev bo na voljo tudi na spletni strani Nacionalnega inštituta za biologijo in ko bo na voljo, vas bomo o tem tudi obvestili preko elektronske pošte. Tako. Hvala lepa. Nasvidenje. Lep dan in nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Srečno. Hvala, adijo. Hvala, adijo.